19. november 2002 je rojstni dan tega ansambla. V tem ansamblu je, kot pove že številka, 7 glasbenikov. Matej Zupan, od vsega začetka, odlični flautist, ki je medtem tudi postal redni profesor na Akademiji za glasbo. Tudi on sam je dober organizator in organizira festival flaut v Zagorju. Klarinetist Jože Kota, tudi on je redni profesor na Akademiji za glasbo, bil pa je takrat, ko smo se domenili za sodelovanje, prvi klarinet Slovenske filharmonije. Tudi on izvrsten glasbenik in to, kar velja potem za vse, privržen sodobni glasbeni umetnosti. Pozavnist Miha Šuler je prvi pozavnist radijskega orkestra. Iz tega se vidi, da so pravzaprav glasbeniki z vseh vetrov. Eni so člani simfoničnega orkestra RTV, drugi člani simfoničnega orkestra Slovenske filharmonije, nekateri sploh niso člani nobenega od teh orkestrov, ampak ansambl deluje kot enovito telo. Miha Šuler študiral je pri Branimirju Slokarju, imenitnemu pozavnistu, in zelo pošteno in zelo lepo nadaljuje slavo svojega profesorja. Katja Krajnik, ki igra violo v tem ansamblu, je od vsega začetka v njem. To je edina gospa, edina in morda najbolj odločna pri vseh teh stvarih. Včasih smo jo prav občudovali, kako si je znala nekatere stvari organizirati, ki jih mogoče kolegi nismo takoj znali ali pa pogruntali. Katja Krajnik je prva viola simfonične orkestra RTV. Igor Mitrovič je prvi čelist simfonične orkestra RTV. On je zelo zanimiv glasbenik, izvrsten glasbenik, tenkočutno umetnik. Vemo in malo se hecajo kolegi pa, da je bolj tihe sorte. Ampak kadar igra čelo, vsi kar onemimo. Takrat vemo, zakaj treba biti včasih pri glasbi tiho. Franci Krejoh je z dušo in srcem pri tem ansamblu. Tolkalc, ki mora skrbeti za raznovrstne inštrumente, kajti naši skladatelji se včasih domislijo tudi kakšen inštrument, ki ga treba potem narediti doma. On bo naredil vse. Klavir oziroma inštrumente s tipkami, tudi čembalo, če je treba, tudi elektronske inštrumente, če je potreba, igra Luca Ferini. On je po nacionalnosti Italijan. Sam je rekel, da je on Luca Ferini, ampak nekoč pa so bili oni železniki. Kar pomeni, da izvira njihov rod tudi iz Slovenije. Sijajno se z njim razumemo, ima dosti kakšne take posebne ideje, ampak malo je fantasta, predvsem pa je glasbenik kot se šika.